Komisija državnega zbora od vodstva UKC Ljubljana v primeru Noč pričakuje pojasnila. Pahor s predstavniki parlamentarnih strank o spremembah volilne zakonodaje. Kaj berejo Šarec in njegovi ministri? Poročilo o človekovih pravicah je katastrofa. Komedija zmešnjav v Westminsterski palači. Dobar večer. Kardiolog in specialist interne medicine v Ljubljanskem kliničnem centru dr. Marko Noč je po 14 letih ostal brez javnega denarja za svoj raziskovalni program. Na to temo je Slovenska demokratska stranka zahtevala izredno sejo odbora za nadzor javnih financ. Kardiolog in specialist interne medicine v Ljubljanskem kliničnem centru dr. Marko Noč je po 14 letih ostal brez javnega denarja za svoj raziskovalni program, čeprav je javna agencija za raziskovalno dejavnost njegov program ocenila pozitivno in sklenila, da rezultati programa upravičujejo vlaganje javnih sredstev. Na to temo pa je Slovenska demokratska stranka zahtevala tudi izredno sejo odbora za nadzor javnih financ, na kateri so obravnavali vzroke za ukinitev raziskovalnega programa. Komisija državnega zbora za nadzor javnih financ je brez glasu proti sprejela sklepe SDS-a. Tako od vodstva UKC Ljubljana pričakujejo obrazložitev, zakaj ni podprlo nadaljnih raziskav pod vodstvom kardiologa. Na odboru so se pokazala vse anomalije podeljevanja denarja Agencije za raziskave in razvoj Republike Slovenije. Na enem samem primeru, to je primeru dr. Noča, ki je bil zavrnjen, njegov program zavrnjen za nadaljne financiranje, namreč ta program je že 2-4 na agenciji, se financira, ocenjen za najboljšimi ocenami, to ste lahko slišali. Pravim, vse se je pokazalo danes na tej razpravi direktorja agencije, ki ni imel odgovorov na naše vprašanje, zakaj so recenzenti anonimni, zakaj se ne objavijo, ali jih potem tudi ta agencija ponovno pregleda ocene in če pride do takšne anomalije, da je človek, ki je v Evropskem združenju znanstvenikov ocenjen z najnižjo oceno od vseh 13 prijavljenih, je to pač mal čudno. Vodstvo Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana mora komisijo v skladu s prejetimi sklepi obvestiti, kako in v kakšni višini bo zagotovilo sredstva za nadaljevanje kardiologovih raziskav. Marsikdo se sprašuje, kako je mogoče, da je prejemnik Zoisove nagrade, najvišjega državnega priznanja za vrhunske dosežke v znanosti, po 14 letih nenehnega raziskovalnega dela, ki so na področju srčne kirurgije UKC ohranjali v samem svetovnem vrhu, ostal brez javnih sredstev. Direktor agencije je rekel, da so neodvisni in od politike in tak naprej, ampak tega direktorja nastavlja politika, vedno pridemo nekako naokoli potem do politike. Jaz verjamem in upam, no, da so ta strokovna telesa agencije nepolitično nastrojena ali kakorkoli. Se pa pojavljajo dvomi, vsekakor gre za dr. Noča, ki je bil eden izmed glavnih akterjev pri razkrivanju preplačil žilnih upornic in v vseh teh anomalijah pri njegovem zavrnitvi njegovega programa oziroma programa njegovega oddelka se pojavljajo seveda takšna vprašanja. Ne? Tudi Anže Logar se je vprašal, kako je mogoče, da je svetovno priznani kirurg in raziskovalec, ki po mnenju UKC-ja sodi v svetovni vrh, po mnenju agencije med najslabšimi. Kot je dodal, sicer dopušča možnost neposrečene izbire recenzentov, ampak v tem primeru pravilnik dopušča njihovo zamenjavo. Direktor UKC-ja Aleš Šabeder je odvrnil, da so UKC-ju v začetku oktobra res prejeli poziv k prerazporeditvi sredstev v višini 107 tisoč evrov. Vendar pa iz dokumentacije, ki so jo prejeli od agencije, niso mogli sklepati, da je bil program Marka Noča predtem zavrnjen. Na vprašanje, ali bi zaradi tega moral odstopiti minister Pikalo, pa Jelka Godec odgovarja. To je težko vprašanje, ampak tu in zaradi takšnih zadev odstopajo ministri, ne? Ali pa še za manj banalne zadeve bi pri nas rekli. Ne? Noč se še ni odločil, ali se bo februarja znova prijavil na razpis za sredstva. Kot je povedal na seji, so ta sredstva zdaj izgubljena. Njegov namen pa ni v tem, da bi izsiljeval dodelitev sredstev, pač pa, da razkrije anomalije, ki jim je bil priča.
Predsednik republike Borut Pahor bo na posvetu z vodji parlamentarnih strank in poslanskih skupin iskal možnosti za spremembe volilne zakonodaje, za del katere je ustavno sodišče ugotovilo, da je v neskladju z ustavo. V strankah so enotni, da je treba neustavnost odpraviti. Odgovor oziroma dogovor, na kakšen način bi to storili, pa bo, kot kaže, težko doseči. Vodje strank in predsednik republike Borut Pahor so sklenili, da bodo do počitnic skušali pripraviti predlog dveh sprememb volilne zakonodaje. Le 46 glasovi lahko spremenijo volilne okraje in zgolj odpravijo neustavnost, vsaj 60 glasov pa je nujnih za ukinitev krajev in uvedbo preferenčnega glasu. Noben predlog pa za zdaj nima ustrezne podpore. Odločili smo se, da ob dejstvo, da obstajajo tako velike razlike med strankami o tem, kako naj državni zbor odpravi očitano neustavnost, krenemo po dveh poteh. Po prvi, ki odpravlja ugotovljeno neustavnost in zadeva meje volilnih okrajev. Odprava te neustavnosti za novelo zakona zahteva 46 glasov in več. In po drugi poti, z uvedbo list, torej odpravo od krajev, uvedbo list in uvedbo preferenčnega glasu. Po mnenju Pahorja so dolžni storiti vse za to, da vsaj odpravijo neustavnost in s tem zagotovijo, da razpis volitev, ki bodo najpozneje spomladi 2022, ne bi bil ustavno vprašljiv. To lahko rešijo že s spremembo zakona, ki določa velikost volilnih okrajev. Nobeden od predlogov, ki so jih zagovarjale poslanske skupine ali stranke, koliko sem lahko ugotovil iz razprave, ta hip ne uživa potrebne večine. V razpravi je bilo omenjeno, ali je smiselno spreminjati okraje, če menimo, da bi hkrati z uveljavitvijo večje odločilne vloge volivca na izbiro poslanca, v bistvu zadeli dva žeblja z enim udarcem. Ne. Če želijo zagotoviti večji vpliv volivcev na izbiro poslancev, pa morajo ukiniti volilne okraje, uvesti liste in preferenčni glas. Zato zakonodajno spremembo pa je potrebna vsaj dvotretjinska večina vseh poslancev. Volivno zakonje je treba spremeniti do te mere, da bo vloga volivca bolj upoštevana in da bodo ljudje lahko odločali, kdo naj bi zasedel prostor v državnem zboru v naslednjih mandatih. Tisto, kar je mogoče v tem trenutku jasno, je to, da bo treba verjetno še poiskati nekoliko volje. Ne za eno, ne za drugo večino med strankami za zdaj ni zadostne podpore. K pripravi spremembe bodo povabili tudi strokovnjake. Ste se kdaj vprašali, kaj berejo na posameznih ministrstvih v kabinetu predsednika vlade, na generalnem sekretarijatu vlade in uradu vlade za komuniciranje? Vlada odgovarja, da imajo nekateri naročenih tudi po več 10 različnih slovenskih in tujih časopisov. V naslednjem prispevku si oglejte tudi, kaj največkrat in najraje bere predsednik vlade, Marjan Šarec. Ste se kdaj vprašali, koliko dnevnih in tedenskih časopisov imajo naročena posamezna ministrstva, kabinet predsednika vlade, generalni sekretarijat vlade in urad vlade za komuniciranje? Vlada odgovarja, da imajo nekateri naročenih tudi po več 10 različnih slovenskih in tujih časopisov. Mi pa izpostavljamo po naši presoji najbolj zanimive. Med slovenskimi tedniki izpostavljajo Mladino in Demokracijo. Prvo v 37 izvodih prejemajo prav vsa ministrstva, kabinet predsednika vlade, generalni sekretarijat vlade in urad vlade za komuniciranje. Medtem pa 4 ministrstva, in sicer Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, Ministrstvo za okolje in prostor, Ministrstvo za zdravje ter Služba vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, nimajo naročenega prav nobenega izvoda Demokracije.
Skupaj tako uredništvo Demokracije vsak četrtek vladi Marjana Šarca dostavi 21 izvodov. Kot zanimivo dodajamo, da je Ministrstvo za izobraževanje leta 2015 s prihodom vlade dr. Mira Cerarja odpovedalo naročnino še za zadnji izvod Demokracije. Na Ministrstvu za zdravje pa ne samo, da ne berajo Demokracije, naročenih imajo daleč najmanj časopisov in sicer zgolj 5. Se pa samo Fakin, tako kot njegova predhodnica, Milojka Kolar Celarc, nikakor ne odpoveduje delu, saj ga dnevno prejema v kar 6 izvodih. In kaj največkrat in najraje bere predsednik vlade Marjan Šarec? Glede na naročene izvode posameznih časopisov lahko zaključimo, da največkrat in najraje bere Mladino, saj imajo v njegovem kabinetu naročene kar 4 izvode. Zanimivi so podatki na Ministrstvu za pravosodje, kjer so v času magistra Gorana Klemenčiča vse izvode dnevnih časopisov in nekaterih tednikov zmanjšali na število 1. Se pa za omenjeno prakso niso odločili pri Mladini, ki jo vsak petek še vedno prejemajo v 2 izvodih. Absolutni rekorder po številu naročenih izvodov slovenskih in tujih časopisov pa je Ministrstvo za obrambo. Naročenih ima kar 25 izvodov Dela, 16 izvodov Večera, 14 izvodov Dnevnika, 7 izvodov Mladine in 3 izvode Demokracije. Torej, če pogledamo slovenske dnevne časopise, lahko zaključimo, da je Delo med vsemi, vsaj kar se tiče naročnin, daleč najbolje financirano strani države, saj dnevno na ministrstva dostavi kar 87 svojih izvodov. Sledita mu Dnevnik in Večer z 62 oziroma 44 izvodi. Ravno zato najbrž ni presenetljivo, da je predsednik SD-ja in predsednik državnega zbora magister Dejan Židan pred dnevi, ko je bil slavnostni govornik na 60-letnici Dela, med drugim priznal, da Delo pomembno oblikuje javno mnenje. Bo že držalo. Svobodni sindikati opozarjajo, da se lahko povišanje minimalnih plač izkaže za blamažo. Ker je država dvignila zgolj višino minimalne plače z 638 na 667 evrov, ni pa spremenila davčne zakonodaje, bodo delavci ne le v višjem dohodninskem razredu, ampak bodo zato celo prejemali nižje otroške dodatke. Sindikati se ob tem sprašujejo, ali se država dela norca iz najbolj ranljive skupine zaposlenih. Evropski poslanec dr. Milan Zver je na seji v Strasburu razpravljal o poročilu o temeljnih človekovih pravicah v Evropski uniji. Poročilo je kritično zavrnil z besedami, da le to predstavlja erozijo temeljnega koncepta človekovih pravic. Poročilo izključuje fundamentalne človekove pravice in absurdno je, da skuša iz ilegalnih migracij, ki so delo tihotapcev, narediti temeljno človekovo pravico, je ocenil dr. Zver. Še več, po besedah poslanca iz poročila izhaja, da je Evropska unija prostor diskriminacije, nasilja, ksenofobizma, sovražnega govora, nasilja nad ženskami, nad migranti. Celo piše, da je to najtemnejša stran Evrope. Rebalans letošnjega državnega proračuna, ki ga v teh dneh pripravljajo na finančnem ministrstvu, je po oceni gospodarske zbornice Slovenije preveč ambiciozen. Načrtovani dohodki so za 530 milijonov evrov višji od lanskih, vendar pa je ocena prihodnje gospodarske rasti nižja, kot je bila v letu 2018. Cene predpisanih zdravil v Sloveniji so med letoma 2010 in 2017 realno upadle za 35,6%, medtem ko so celotni izdatki za zdravila narasli za 1%. Predstavniki Mednarodnega foruma znanstveno-raziskovalnih farmacevtskih družb so na današnji novinarski konferenci izpostavili, da so višje stroški predvsem posledica večje uporabe. Med največje mite v slovenskem zdravstvu spadajo ocene, da so zdravila v Sloveniji med najdražjimi v Evropi in da izdatki zanje strmo naraščajo. A številke in dejstva dokazujejo, da temu v resnici ni tako. Čeprav se poraba zdravil zaradi staranja prebivalstva povečuje, so cene zdravil v obdobju od 2010 do 2017 padle za 35,6%. Slovenija je od tega povprečja nekje za 6 evrov na prebivalca ima nižjo ceno, se pravi nižjo porabo. Teh zdravil zračunali smo, da je to tam okrog 230 evrov na prebivalca na leto.
Medtem ko naprimer Švica, a ne, Švica ima čez 800 evrov za podoben nabor zdravil, Nemčija pa nekaj čez 500 evrov. Cene v Sloveniji so izredno strogo regulirane in nadzirane, za kar pa je kriva vlada, ki s pretiranimi birokratskimi ukrepi posega v vsa področja. Tako so poznani tudi primeri žilnih opornic in drugih zdravstvenih pripomočkov, ki jih davkoplačevalci preplačujemo ravno zaradi tega, ker v Sloveniji prosti trg ne deluje. Predstavniki Mednarodnega foruma znanstveno-raziskovalnih farmacevtskih družb so spregovorili o cenah inovativnih zdravil, ki so regulirane in za katere velja, da predstavljajo najnižjo ceno. Tako da to, kar ljudje govorijo, da hodijo po cenejša zdravila čez mejo, so to verjetno zdravila, ki se kupujejo brez recepta. Pa si cene zdravil v Sloveniji oglejmo nekoliko podrobneje. Eden najpomembnejših dejavnikov, ki vplivajo na porabo zdravil, je starost prebivalstva. Demografski trendi jasno kažejo, da se je prebivalstvo v Sloveniji v zadnjem času staralo izredno hitro. In ker zdravstvene potrebe državljanov po 65. letu strmo narastejo, in sicer za približno dvakrat, to pomeni tudi večje stroške za zdravstvo. V analizi, ki smo jo naredili od leta 2010 do 2017, stroški za zdravila v povprečju še zmeraj predstavljajo 15%. Se je pa ne glede na stroške treba vprašati, ali je cena res najpomembnejša. Zavedati se moramo, da so prav zdravila v večini primerov tista, ki rešujejo človeška življenja. Z enim zdravilom lahko zmanjšamo hospitalizacije, lahko zmanjšamo število bolniških odsotnosti, lahko izboljšamo rehabilitacijo in v bistvu tudi s tem vplivamo na stroške, ki nastajajo, znižujemo stroške, ki nastajajo v sistemu in pripravimo prihranke in s tem, ko je človek oziroma pacient vključen v delovno okolje, lahko tudi prispeva k gospodarski rasti. Samo leta 2008 smo v Sloveniji zabeležili kar 700 smrti manj zaradi rakavih obolenj. V zadnjih dveh desetletjih se je zaradi napredka pri zdravljenju bolnikov z virusom HIV ali AIDS-om smrtno znižala za kar 80%. Razvoj učinkovitih zdravil pa je to bolezen spremenil iz akutne in smrtne v kronično. Ti podatki potrjujejo, kako zelo so zdravila za človeka pomembna. Če samo omenim hepatitis C, pred desetletji, leti so imeli bolniki dokaj težka zdravila. Razvoj novih zdravil pa je pokazal, da dejansko bolnika z hepatitisom C pozdravimo, ne samo ozdravimo, pozdravimo. In ta terapija, ki je bila včasih, ne vem, pol leta ali več, je zdaj 8 do 12 tednov. Ne glede na ceno zdravil in njihovo kakovost pa je dejstvo, da bodo pacienti in vsi, ki zdravila kupujejo, še vedno nezadovoljni, saj je zaradi prevelike vloge države slovensko zdravstvo predrago. V Westminsterski palači je zadnjih dnevih potekala najbolj žlahtna komedija zmešnjav, kakršne se ne bi sramoval niti Shakespeare. Razprava je bila v britanskem parlamentu zelo burna, vendar pa je predsednica vlade preživela tudi nezaupnico, prvo po 26 letih. Theresa May bo morala sedaj najti rešitev, ki bo zadovoljila prav vse, tako v Veliki Britaniji, kakor tudi v Evropski uniji. V Westminsterski palači, sicer bolj znani kot hram britanske demokracije, je v zadnjih dnevih potekala najbolj žlahtna komedija zmešnjav, kakršne se ne bi sramoval niti sam Shakespeare. Potem, ko so poslanci spodnjega doma z veliko večino zavrnili predlog ločitvenega sporazuma, ki ga je v Bruslju izpogajala premierka Theresa May, je usoda njene vlade visela na nitki. Vodja politične opozicije Jeremy Corbyn je namreč sprožil postopek glasovanja o nezaupnici vladi. A je Mayeva dokazala, da ima tako kot maček 9 življenj. Previharila je tudi to oviro in sedaj poziva vodje vseh političnih strank k sodelovanju, da bi skupaj dorekli, kako sedaj naprej. Ločitveni sporazum, glede katerega sem se dogovorila z Evropsko unijo, so poslanci zavrgli z veliko večino. Menijo, da je sedaj moja dolžnost, da izpolnim voljo Britancev, da zapustimo EU in to nameravam tudi storiti. Sedaj, ko so poslanci jasno dali vedeti, česa nočejo, moramo vsi skupaj konstruktivno sodelovati.
Razprava je bila povsem sodeč zelo burna, vendar pa je predsednica vlade preživela tudi nezaupnico, prvo po 26 letih. Proti je glasovalo 325 poslancev, za pa 306. Omenjena zmaga za premijejko pa bi utegnila biti Pirova zmaga, saj se Združeno kraljestvo sedaj nahaja pred eno največjih političnih in gospodarskih kriz v svojem obstoju in je pot, ki naj bi jo ubralo, precej negotova. Po najbolj črnem scenariju bi laburisti lahko znova ponovili isti postopek pred bližajočim se datumom izstopa v upanju, da bi sprožili predčasne volitve. Razočarana sem, ker se vodja laburistov doslej ni odzval, vendar pa so mu naša vrata zmeraj odprta. Mejeva bo morala sedaj najti rešitev, ki bo zadovoljila prav vse, tako v Veliki Britaniji, kakor tudi v EU. In naloga ni lahka, saj bo vključevala ponovno definicijo političnih in ekonomskih odnosov Združenega kraljestva s tretjimi državami, časa za to pa je še dobrih 60 dni. Zato je po prestani nezaupnici obljubila, da se bo že v ponedeljek vrnila v parlament z izdelano strategijo, pri nastanku katere pa naj bi sodelovale vse britanske politične stranke. Poznavalci razmer sedaj predvidevajo, da bo Velika Britanija zaprosila za enkratni odlok, da bi se izognila morebitnemu katastrofalnemu odhodu iz evropskih integracij brez dogovora. Zaslednje pa bo morala Mejeva pridobiti privolitev vseh drugih 27 članic. Podaljšanje pogajanj pa je tudi časovno omejeno, saj bi se moralo končati, še preden bi se junija letos sestal nov sklic Evropskega parlamenta. Še več novic, zanimivosti pa tudi komentarjev si lahko preberete na našem spletnem portalu nova24tv.si. Zato zdaj v studiju pozdravljam voditelja oddaje drugorazredni Luko Svetino. Lepo pozdravljen, Luka, o čem danes pišete na portalu? Ja, lepo zdrav, Aleksandra, tudi tebi. Danes na portalu Nova24TV nekaj zelo zanimivih novic. Afera Borisa Kobala še kako odmeva v slovenski javnosti. Zdaj smo se na našem portalu spomnili tudi tega, kako je denimo Boris Kobal v preteklosti že znal provocirati prvaka Slovenske demokratske stranke Janeza Janše. Naši kolegi piše o tem, da se vse vrača, vse plača, nam rečeš, kako je takrat s komičnimi vložki pravzaprav se norčeval iz tega, da so Janeza Janšo z medijskim umorom in z režiranim konstruktom poslali v zapor. Zdaj pa bo moral Boris Kobal verjetno kar na lasten profesionalen pogreb, potem, ko se je izkazalo, da je pravzaprav en navaden plagiator, kot pišejo naši kolegi v tem prispevku. No, sicer pa si lahko preberete, kako nekatera velika ameriška podjetja, Google recimo, pa tudi YouTube, dejansko izvajajo sankcije proti tistim zagovornikom pro-life oblik, torej nasprotnikov splava. Namreč gre za dejstvo, da, kot rečeno v iskalniku YouTube, pri iskanju pod ključno besedo splav video posnetkov s pro-life vsebino skoraj da ne najdemo, saj jih uvrščajo na samo dno. Kaj vse še razkriva ameriški Breitbart v povezavi s tem, seveda si lahko preberete v tem prispevku. No, sicer pa je odjeknila še ena afera. Vemo, da je slovenski edini športni časopis Ekipa 24 v preteklosti že znala razburjati slovensko javnost in slovenske športnike. Nekateri kolumnisti so recimo šli predaleč, spomnimo se denimo v preteklosti pogroma, ki se je zgodil po tistem, ko je v Planici, kot že rečeno, Petru Pevcu zmago oduzel Juri Tepeš, ko je takrat bilo kar nekaj grdega zapisano na njegov račun. No, zdaj so se spravili na Tino Maze in sicer zaradi tega, ker si je Tina Maze, tako oni pravijo na Twitterju, privoščila nekaj ostrih besed zoper Janeza Brajkoviča. Ta je padel seveda na dopiškem testu. Tina Maze, najboljša slovenska smučarka, je med drugim zapisala, da je ravno zaradi tega, ker je toliko dopinga v kolesarstvu, ta šport nikoli ni bil všeč
in so jo kritizirali, ker si je to seveda kot javna osebnost upala zapisati na svojem Twitter profilu. Sicer pa lahko na portalu Nova24TV preberete tudi še nadaljevanje tistega, o čemer v zadnjih dneh piše Janez Janša, med drugim novo nadaljevanje z naslovom Osamosvojili smo se, osvoboditi pa se bo pač še treba, kot že rečeno, Janez Janša med drugim piše o občutljivem poteku tranzicije, ki se v Sloveniji še nikakor ni končal in bo očitno preteklo še nekaj vode, preden se bomo Slovenci seveda nekako osvobodili tistih starih komunističnih vzorcev, ki nam še vedno nekako kreirajo življenje vsak dan še iz prejšnjega sistema. Skratka, veliko je zanimivega, zdaj pa Aleksandra, beseda nazaj k tebi. Francija je aktivirala načrt za odhod iz Evropske unije brez dogovora. V Aziji pa je z delom pričel nov letalski nizkocenovni prevoznik. Na vrsti so novice iz tujine. Francoski premier Edouard Philippe je izjavil, da je njegova vlada aktivirala načrte za primer, če bi Združeno kraljestvo Velike Britanije in Severne Irske iz evropskih integracij izstopilo brez sklenjenega dogovora. Kot je še pristavil, je ta možnost vse bolj verjetna. To zavrnitev lahko obžalujemo ali se je veselimo. Vsekakor postaja hipoteza britanskega izhoda brez sporazuma vse bolj verjetna. Pod temi pogoji je dolžnost francoske vlade, da zagotovi pripravljenost naše države, da ohranimo in ščitimo interese naših državljanov. Zato sem danes na sestanku vladnih ministrov, ki jih to neposredno zadeva, sprejel odločitev, da aktiviramo načrt za odhod Velike Britanije brez dogovora ali trdi Brexit, kot ga včasih tudi imenujemo. De déclencher le plan lié au Brexit sans accord, au Brexit dur, comme on dit parfois. Philippe je omenjeno izjavil pred zbranimi novinarji neposredno potem, ko je britanski parlament s 432 glasovi proti in 202 glasovoma za zavrnil dogovor, ki ga je Mejeva z Brusljem sklenila že novembra lani in bi o slednjem morali glasovati naslednji mesec, a je premijejka glasovanje pod pretvezo dodatnih pojasnil prestavila na januar, ko je doživela zgodovinski poraz. Najnovejši azijski nizkocenovni letalski prevoznik je opravil svoj prvi let in se tudi uradno uvrstil na že tako prenapolnjeno tržišče ponudnikov letalskih storitev v jugovzhodni Aziji, kjer mu že uveljavljeni akterji prav gotovo ne bodo gledali skozi prste. Naša letalska družba je bila ustanovljena kasneje kot druge. Naša prednost pa vidim v tem, da smo se lahko naučili iz izkušenj omenjenih letalskih družb, kako najbolj ustreči potnikom današnjega časa. Letalska družba Bamboo Airlines tako upa, da si bo lahko odrezala svoj del kolača, saj se je letalsko potovanje v zadnjih nekaj letih v azijski regiji močno povečalo, narasel pa je tudi odstotek finančnih sredstev, ki jih za potovanja namenjajo prebivalci teh držav. Svojo nišo pa omenjeni letalski prevoznik vidi v ponudbi manj znanih turističnih destinacij v Vietnamu, kjer svoje storitve trenutno ponujata samo dve letalski družbi. Lastnik nizkocenovnega prevoznika ima za svoje podjetje visoko leteče načrte, saj naj bi že kmalu ponujalo lete ne samo na domačih linijah, ampak tudi po vsem svetu. Poleg tega poudarja, da bodo usluge na visoki ravni, tako da se bo našlo nekaj za vsak še tako prefinjen okus. Začetek delovanja letalske družbe bo povečal potovalne zmožnosti Vietnamcev, pomagal pri rasti letalskega prometa in ustvaril pozitivne vplive v mnogih drugih sektorjih povezanih z letalstvom, kot na primer v potniških storitvah, prevozu blaga, razvoju letališke infrastrukture in novih aviacijskih tehnikah. Prvi let je družba opravila v notranjem prometu in sicer med Ho Chi Minhom in Hanojem. Bolj zanimiva pa je zgodba lastnika poslovne skupine. Kiet je bil rojen v severnem delu Vietnama. Odraščal je v izredni revščini,
kar ga je spodbudilo, da je v komunističnem režimu zgradil poslovni imperij, ki se ukvarja z razkošnimi nepremičninami, prostočasnimi dejavnostmi in rudarstvom. Pri tem pa ni pozabil na socialno komponento, saj financira tudi poklicno usposabljanje svojih mladih sodržavljanov, ki jih življenje ni ravno razvajalo. Nekateri strokovnjaki pa že opozarjajo, da so paketi letalskih poletov v kombinaciji z namestitvijo stvar preteklosti, ker novodobni potniki raje sami na spletu poskrbijo za svojo pot. V studiu pa zdaj pozdravljam voditelja oddaje Polemika Francija Donka. Lepo pozdravljen, Francija, o čem bo danes tekla beseda? Hvala, Aleksandra. Cenjene gledalke in gledalci, vi pa ne zamudite današnje polemike, v kateri se bom z gostoma dr. Heleno Jaklič in Lenartom Riharjem spraševal, ali smo Slovenci sposobni stopiti skupaj in zaključiti nedokončano tranzicijsko zgodbo. Večji del Slovenije so danes prekrivali oblaki, ki so bili prav posebni. Ob jugozahodniku so zaradi toka preko Alp in Dinarskega gorstva nastali stoječi gravitacijski valovi, ki so se na satelitski sliki oblačnosti videli kot progast vzorec. Po vremenu pa ponovno vabljeni v našo družbo. Pokazali vam bomo starodaven ritual, ki ga v odročni španski vasici izvedejo vsako leto. Jutri dopoldne bo oblačno s sneženjem, po nižinah Primorske pa bo deževalo. Več padavin bo na zahodu. Na Primorskem bo pihala večinoma zmerna burja. Zgodaj popoldne bodo padavine od severa postopno ponehale, najpozneje v južnih krajih. Temperature bodo od minus 2 do 2, na Primorskem od 3 do 7 stopinj Celzija. V soboto bo zjutraj delno jasno, ponekod po nižinah pa bo megla ali nizka oblačnost. Čez dan se bo zmerno pooblačilo. Burja na Primorskem bo slabela. V nedeljo bo suho in hladno. Ponovno pozdravljeni v naši družbi. Španska vasica je prizorišče vsakoletne prireditve, za katero tako zgodovinari, kakor tudi antropologi, menijo, da je enkratna v vsej Španiji. Gre za konjsko povorko s preskakovanjem krsov. Gost dim ovija tlakovane ulice španske vasice San Bartolome de Pinares, medtem ko se na njih zvok galopirajočih konjskih potkov vse bolj približuje gorečemu kresu, ki stoji v bližini. Kar naenkrat skoči konj skozi plamene in skupaj z jezdecem nadaljuje ta svojo pot. Prizor se ponovi tolikokrat, kolikor jezdecev se je udeležilo starodavnega praznika, imenovanega Las Luminarias. Las Luminarias je pomemben praznik za nas. Mislim, da celo najpomembnejši. Vasica se nahaja v zasneženih planinah v bližini Madrida in je prizorišče vsakoletne prireditve, za katero tako zgodovinarji, kakor tudi antropologi menijo, da je enkratna v vsej Španiji. V konjski povorki, ki tokrat šteje okoli 130 jezdecev, jaha staro in mlado, kakor tudi starši s svojimi otroki. Lokalni zgodovinar je mnenja, da bi se sedanji običaj lahko razvil iz poganskega rituala, ki so ga prakticirali Kelti. Slednji so področje Kastilje in Leona, kjer leži San Bartolome de Pinares, naseljevali okoli leta 1000 pred Kristusom. Nihče nima konja raje kot njegov jezdec. Če kdo skrbi za žival, da ji nič ne manjka, je to njegov jezdec. Kon bo kres preskočil, če tako hoče, če pa noče, kresa ne bo preskočil, tudi če bi ga hoteli k temu prisiliti. V keltski mitologiji so ogenj imeli za sredstvo očiščevanja, ki naj bi ščitil konje pred boleznimi ter omogočil rodovitnost in blagostanje njihovim jezdecem. Kot še dodaja že omenjeni zgodovinar, je šego kasneje prevzela katoliška cerkev, ki jo je priredila v skladu s krščanskim naukom. Vendar so vse to zgolj domneve, saj o običaju iz preteklosti ne obstajajo nobeni dokumenti v pisani obliki, običaj pa so stoletja dolgo prenašale in ohranjale generacije vaščanov.
Poskušamo zagotoviti pogoje, v katerih ne bo prišlo do nesreč, da dim ognja očisti tudi konje, ki jih uporabljamo za delo na polju, torej dim in ne plameni. To je bistvo praznika Las Luminaris. Praznično vzdušje poteka vsako leto 16. januarja, ko se vasica s približno 600 prebivalci napolni z dimom kresov, ki so jih zakurili prav slednji. Kresov je več, so enakomerno oddaljeni eden od drugega, mimoidoči opazovalci pa si ob njih pogrejejo premražene roke. Zaradi gostega dima si morajo zakriti tudi usta in nosove. Jezdeci iz vasi in okoliških krajev se zberajo zgodaj zjutraj, nato pa se konjska povorka odpravi po vaških ulicah. Pred njo stopata domačina, ki igrata na bobne in dulzajno, oboji podobnemu inštrumentu. Med procesijo samo se krese počasi ugaša, medtem ko jezdeci in opazovalci pijejo doma narejeno vino ali brezalkoholne pijače. Konju zaupam, tako kot tudi on meni. V prazniku sodelujeva jaz in moj konj. Ne vem, kako bi to lahko dobro pojasnil, vendar ta odnos ni kratkotrajen, ampak traja vse življenje. Na koncu vaške ceste pa nato bolj drzni svoje konje spodbudijo, da prično galopirati ter nato skupaj preskočijo plamene ali pa se jim izognejo. Seveda okoli stoječi opazovalci neizogibno dobijo kak udarec, a jih to ne moti preveč. Po povorki pa na omenjenih kresovih prebivalci spečejo meso in nato veseljačijo celo noč. Kresove ponovno zakurijo naslednjega dne, ko je praznik svetega Antona Puščavnika, zavetnika živali. Kot lahko vidite, bo rep popolnoma povezan s trakovi blaga in zaradi tega mu ogen ne bo zajel repa. Omenjena šega je skoraj popolnoma izginila v 60-ih letih prejšnjega stoletja, ko so se ljudje iz vasi začeli izseljevati v mesta. Da pa ni povsem izginila, je zaslužna skupina mladostnikov, ki so tudi lastniki jeznih živali. Razlika med obnovljeno povorko pa je sedaj ta, da konji, ki v njej sodelujejo, nič več ne delajo na poljih. Ta starodavni običaj pa so pod lupo morali vzeti aktivisti za pravice živali, ki menijo, da preskakovanje kresov konje po nepotrebnem plaši. Vendar pa vaščani ustrajajo, da konjev ne silijo v preskakovanje zubljev in da ne pomnijo, da bi se na prireditvi zgodila nesreča ali bi kdo dobil opekline. Čez nekaj minut, torej, drage gledalke, dragi gledalci, vabljeni k ogledu oddaje Polemika, potem pa k oddaji Tema dneva. Hvala za vašo pozornost in ostanite z nami še naprej.